na Baniški planoti pomaga tudi pri odstranjevanju ledu z električnih vodov, druga pa s hrano oskrbuje prebivalce težko dostopnih krajev na Idrijskem in Cerkljanskem. Tudi med Preddvorom in Jezerskim vojska zaradi zaprte ceste s petimi valki skrbi za nujne prevoze in oskrbo tamkajšnjih prebivalcev. Ekipe sekačev in drugih delavcev čistijo cesto na odseki, kjer je to zaradi varnosti mogoče. V minulih dneh se je na območju Jezerskega in doline reke Kokre z agregati izboljšala oskrba z elektriko, čeprav je še vedno nimajo vsa gospodinstva. Tudi v sobotnjo v Poljanski dolini so številni odjemalce priklopili na agregate z